Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Tako kot ministrica za pravosodje Dominika Švarc-Pipan je tudi ministrica za digitalno preobrazbo Emilija Stojmenova-Duh zrela za odstop. V poslanski skupini SDS so vložili interpelacijo o delu in odgovornosti zoper ministrico Stojmenova-Duh, saj se ta sooča z očitki, da je ministrstvo za digitalizacijo pod njenim vodstvom kupilo 13.000 manj zmogljivih računalnikov, še preden je bilo določeno, kako bodo prenosnike sploh razdelili in kateri posamezniki ali institucije bodo do njih sploh upravičeni. Ti računalniki so sedaj še vedno zapakirani brez uporabnikov in skladiščeni v Logatcu. Poglejmo izjavo. Jaz mislim, da prej prišlo do odstopa, kot pri večini interpelacij, ki smo jih vložila. Ne, najprej so vsi stopili v bran tistih ministrov, ne, ki so se razglašali celo, da so eno z predsednikov vlade, pol so vas sami odstopali. Glede na to, da mi nikoli ne vložimo interpelacije, pač na suho. Ne. Vedno takrat, ko gre za nezakonitosti, ki se jih ne da odpraviti na ta način, da se uporablja tisto klasično levičarsko geslo, ne priznaj ničesar, se zanikajo, obtoži druge. A ne? To v takih primerih, ki so očitni, ne deluje. Predstavljate si, da bi recimo neko podjetje kupilo 13.000 računalnikov in jih pol imelo slabo leto v skladiščih, in niti še ne bi vedelo, čemu so namenjeni. A ne? Tako lahko ravna samo nekdo, ki razpolaga s tujim denarjem. Kljub temu, da se ministrica Stojmenova-Duh sooča s pozivi k odstopu, pa je vlada danes sprejela novelo zakona o spodbujanju digitalne vključenosti, ki bo omogočila razdelitev že kupljenih prenosnih računalnikov ranljivim osebam. Operacijski sistem je odprtokodni, kar pomeni, da je brezplačen, samo nameščanje pa stane približno 25 evrov na računalnik. Več pa v izjavi. Zato sprememba določa upravičence, ki imajo vsaj enega otroka, ki je vključen v osnovno šolsko izobraževanje in so kot upravičenci do otroškega dodatka uvrščeni v prvi dohodkovni razred. To pomeni upravičence, katerih mesečni dohodek na osebo ne presega 221,46 evrov. Če ostane oprema, se lahko krog upravičencev razširi na drugi dohodkovni razred, ker povprečni mesečni dohodek na osebo ne presega 369,11 evra. Da je mehanizem za izposojo računalniške opreme, podobno kot financiranje usposabljanj za dvig digitalne pismenosti, eden od stalnih ukrepov spodbujanja digitalne vključenosti. Ministrstvo za digitalno preobrazbo bo poskrbelo za sprotno dodajanje računalniške opreme v sklad. Zakon bo danes poslan v državni zbor in bo sprejet po skrajšanem postopku. Takoj po sprejetju zakona bo javni sklad objavil poziv, kar pomeni, da bodo računalniki razdeljeni še to pomlad. Vlada Roberta Goloba in koalicijski poslanci bodo danes popoldne začrtali delo v letošnjem letu, v katerem bodo ob številnih odprtih frontah morali zagristi v nemalo kislih jabolk. Eden od trših izzivov pa bo po pričakovanjih prenova sistema plač v javnem sektorju, kjer ima vladna stran več odprtih front s posameznimi poklicnimi skupinami. Stavkajo zdravniki, zaposleni na upravnih enotah, danes pa so se jim pridružili še državni tožilci. A vladna koalicija se te dni spopada z vprašanjem, kakšna bo usoda ministrice za pravosodje Dominike Švarc-Pipan, na katero letijo očitki objektivne odgovornosti glede nakupa stavbe na Litijski cesti v Ljubljani. Slednjo je ministrstvo za pravosodje kupilo za 7,7 milijona evrov, za njeno obnovo pa bodo potrebna še nadaljna sredstva. V matični SD so ji podporo odrekli in jo pozvali k odstopu. Pričakujejo namreč, da bo njihovi odločitvi sledil tudi predsednik vlade in menijo, da bo podal predlog za razrešitev. V nasprotnem primeru pa se bo znova sestalo vodstvo stranke SD, saj bi to pomenilo, da nekateri ne zaupajo presoji stranke. Na pozive k odstopu se je danes odzvala tudi ministrica Dominika Švarc-Pipan, ki je povedala, da prevzema objektivno odgovornost, a da s položaja ne namerava odstopiti. Ne evtanaziji in predlogu zakonskega osnutka o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja in da paliativni oskrbi v Sloveniji. Tako sta predstavnika Združenja starih staršev Slovenije in Gibanja za otroke in družine nasprotovala medicinski zastrupitvi bolnih in starejših oseb pri nas. S podobnimi dilemami so se ukvarjali tudi v Kanadi, kjer se je evtanazija razširila čez vso mero.
V primeru sprejetja zakona o evtanaziji pri nas pa Zevnikova in Primc napovedujeta morebitni referendum. Evtanazijo ali medicinsko zastrupitev bolnih in starejših so v Kanadi uvedli leta 2016. Od takrat število medicinsko zastrupljenih ljudi skokovito narašča. In leta 2022 je bilo za zastrupitvijo z medicinsko pomočjo zastrupljenih že 13.241 ljudi. To je predstavljalo v Kanadi leta 2022 več kot 4% vseh smrti. Porast v primerjavi z letom 2021 je bil tam več kot 30%, zato se govori o epidemiji zastrupitev z medicinsko pomočjo. V Sloveniji poskuša zastrupitveni lobby na, za vsako ceno uzakoniti medicinsko zastrupitev bolnih in starejših. Izkazalo se je, kanadski primer je pokazal, da po uzakonitvi medicinske zastrupitve bolnih in starejših zastrupitveni lobby dela vse, da bi bilo čim več ljudi zastrupljenih. Za razburjenje pri nas pa je julija lani poskrbela vložitev v parlamentarni postopek osnutka zakona o prostovoljnem končanju življenja, ki mu v Gibanju za otroke in družine ter Združenju starih staršev Slovenije ostro nasprotujejo. Naš predlog zakona ima zelo podobno dikcijo, kot ga ima kanadski zakon. In značilnost slovenskega predloga je ravno tako kot pri mnogih ostalih državah v tem, da govorijo o pomoči pri končanju življenja, o tako imenovani prijazni smrti. Pobudnik je bilo društvo Srebrna nit, večina zdravstvene stroke pa omenjeni zakonski predlog zavrača, saj meni, da bi ta razprava morala iti v smer povečanja in dostopnosti paliativne oskrbe. Slednja pa je pri nas slabo urejena. Glede slovenskega osnutka zakona je treba izpostaviti tri značilnosti. Prva je manipulativnost jezika, ki v bistvu skuša z čustvenim izrazoslovjem prepričati tako odločevalce, kot tudi seveda ljudi, da gre za dobrodelnost, da gre za sočutje, torej da gre resnici v dobro človeka. Slovenski predlog vsebuje le nekaj zelo natančno opredeljenih dejstev in pojmov, ki zadevajo logistiko in izpolnjevanje dokumentov. Res so vključena varovala, ki bi ščitila pred zlorabami, a pri tistih, ki naj bi jih evtanazirali, ostaja odprto široko polje nejasnosti. Gre za razloge, zakaj dovoliti usmrtitev neke osebe. In kar je pa zelo zanimivo, imamo pa natančno opredeljeno, kako, s čim se ljudi zastruplja, kateri strup se vzame, katera sredstva poleg tega, da strup pravzaprav človek lahko sploh užije ali mu je dan, in pa stroški tega. Tu imamo zapisano, da stane zastrupitveni proces 1542,25 evra. Po njenem mnenju gre pri predlogu zakona o evtanaziji za regulacijo pokojninskega sistema. Evtanazijo naj bi omogočili invalidom in osebam z duševnimi motnjami, ki bi lahko bile v breme družbi. Tudi v Kanadi se spopadajo s podobnimi problemi. So my message is more of a warning to countries like Slovenia that are debating euthanasia. And we were told it was going to be only for those few extreme cases, those people who are suffering and nearing death. It would not be this massive program. And what happened was the exact opposite. We quickly expanded it, very quickly. So much so that the big debate in Canada right now is all around euthanasia for people with mental illness alone. As well as we're now debating euthanasia of children and the question of euthanasia of newborns has been brought up. Primc tudi upa, da poslanci ne bodo sprejeli zakona o prostovoljnem končanju življenja, saj bolni in starejši potrebujajo pomoč, sočutje in bližino, lajšanje bolečin in neusmrtitve. Zaradi obsežnih investicijskih del na železniškem omrežju bodo v prihodnjih tednih na odsekih proge Ljubljana-Litija, Zidani most-Dobova organizirani nadomestni avtobusni prevozi, pričakovati je tudi nekatere zamude. Tako bodo zaradi obnove postaje Laze, začetka prenove postaje Litija ter vzdrževalnih del na progi Trbovlje-Hrastnik nadomestni prevozi od 3. februarja do 14. marca organizirani na progi Ljubljana-Litija.
Izvedli bodo celotno demontažo obstoječega tira z vgradnjo novega spodnjega in zgornjega ustroja ter navezavo na nov peron. Sočasno se bodo nadaljevala dela na gradnji samega zunajnivojskega dostopa. Istočasno bodo izvajali tudi redna vzdrževalna dela, s katerimi zagotavljajo varnost železniškega prometa na odseku proge Hrastnik-Trbovlje. Problem, kot ga izpostavljajo na slovenskih železnicah, bo predvsem propustnost na posameznih odsekih prog, zato se potnikom za zamude že vnaprej opravičujejo in jih prosijo za razumevanje. Nad severno Evropo se zadržuje območje nizkega zračnega tlaka, južneje pa je anticiklon. Ob oslabljeni hladni fronti, ki se pomika čez srednjo Evropo, doteka v višinah k nam nekoliko bolj vlažen zrak. Vpliv vremena na počutje bo danes po večini ugoden. Jutri se bo po dokaj jasnem in ponekod meglenem jutru čez dan oblačnost povečala. Popoldne bo v severovzhodnih krajih lahko padla kakšna kaplja dežja. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do -3, ob morju okoli nič. Najvišje dnevne pa od 5 do 10 stopinj Celzija. V petek bo na Primorskem delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. V soboto bo večinoma sončno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla, ki se bo lahko občasno pojavila tudi ob morju. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo družbo. Želim vam lep preostanek popoldneva, pazite nase in na druge, mi pa se znova vidimo zvečer. Nasvidenje.